Pred kratkim je tu na glavnem trgu stala ena gondola. Pa ste opazila, koliko bo stala sezonska smučarska karta? Sem, ja. 470. In kaj misliš o tej ceni? Sprejemljiva. Mislim, da solidna, čeprav se ne spoznam na to najbolj. Sami smučate? Ne. Ne, nisem nič spremljala. Kaj se vam bo zdi cena 480 evrov sezonska karta na Pohorju? V bistvu nimam občutka, res ne, glede cen teh kart. Ne vem, ne spremljam tega trenutno. 400 evrov, nekaj tega. 480 evrov. Kako se vam pa zdi ta cena? Ja, malo previsoka, ne? Glede na velikost smučišča. Ja, to bi šlo. To je v redu. Sami smučate? Nekaj veliko. Sami smučate? Ja. In bote šli verjetno tudi smučat? Ja, grem vsako leto, ja. Ste sami kupili sezonsko karto? Ne, nisem kupil. Ste zasledili ceno smučarskih kart? Ne.